Epifiza ali češerika ureja dnevno-nočne ritme. Priželjc pomaga imunskemu sistemu pri boju pred okužbami. Hipofiza ali možganski podvesek izloča rastni hormon. Hormonska žleza, ki pokriva ledvici, pa je nadledvična žleza. Njen osrednji del izloča adrenalin, stresni hormon, ki se pojavi kot hiter odziv ob napornih stresnih ali pa tudi navdušujočih situacijah. Obrobni del nadledvične žleze izloča različne hormone, ki urejajo izločanje vode iz telesa in delovanje telesa ob stresu. Pozitivni stres pa nas lahko motivira, poveča učinkovitost, kar krepi naše samozaupanje.